Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. V studiu pozdravljam našo današnjo gostjo, gospo Alenko Puhar, s katero bova spregovorila o njenem literarno-publicističnem ustvarjanju. Naj današnjo gostjo na kratko predstavim. Gospa Alenka Puhar se je rodila v Črnomlju, obiskovala je klasično gimnazijo v Ljubljani. Na Filozofski fakulteti v Ljubljani je diplomirala iz anglistike in primerjalne književnosti. Je ugledna novinarka, raziskovalka in književnica. Med prvimi se je že v prejšnjem režimu zavzemala za demokratizacijo slovenske družbe in človekove pravice. Znana je kot prevajalka, avtorica, soavtorica in urednica vrste knjig z različnih področji. Med njena področja sodijo psihozgodovina, politična zgodovina in kultura različnih zvrsti, zlasti slikarstva in literature. Gospa Puharjeva, lepo pozdravljeni v naši oddaji. Lepo pozdrav tudi vam in vsem poslušalcem. Hvala. Gledalcem, pardon. Ja. Glede na to, da bo 11. decembra minilo 100 let od smrti velikega slovenskega pisatelja Ivana Cankara, bi se najprej dotaknila, če se ne motim, vaše prve knjige iz leta 1982, ki nosi naslov Prvotno besedilo življenja. Oris zgodovine otroštva na slovenskem 19. stoletju. Se pravi, da ste v knjigi opisovali, se ukvarjali z otroštvom v času, ko je živel France Prešeren in mati njegovih otrok Ana Jelovšek, pa vse do Ivana Cankarja. Ja, res je, res je. Že veliko časa je tega, kar sem se ukvarjala z raziskovanjem, kako se je godilo otrokom, ker se mi je to zdela popolnoma prezrta tema, popolnoma neuvidena tema, po mojih pogledih pa bistvena. Najprej sem to objavljala kot feljton v delu in je povzročil precej razburjenja, ker sem povedala nekaj neprijetnih resnic. Večina teh resnic je zelo neprijetna. No, potem je izšla knjiga leta 82, 20 let kasneje pa je bila ponatisnjena in je še zmeraj ena ključnih knjig za ljudi, ki jih zanima, zakaj smo, kar smo, kakšni smo in kako grozne so more, ki jih nosimo še zmeraj v sebi. Očitno je, da je Cankarja težko otroštvo spremljala skozi vse življenje. Ne? Dvomno je to vpliva tudi na njegovo literarno stvarjanje. Seveda. Torej, naslov moje knjige o otroštvu je vzet direktno iz Cankarja, iz ene od njegovih pretresljivih črtic, ki pravi, da prvotno besedilo ostane za zmeraj. Morda se malo spremeni slog, morda, mislim, gre za te bolj ali manj dekoracije, ampak prvotno besedilo življenja se pa zgodi v otroštvu in zaznamuje kot osebnosti za zmeraj. In ta model otroštva se vleče iz stoletja v stoletje, iz generacije v generacijo in ga je zelo težko spreminjati in zelo težko premagovati. Kot ste dejali, pred leti so odzivi na vašo knjigo Prvotno besedilo pokazali, da javnost še leta pozneje ni bila pripravljena na podiranje mitov o dobrih starih časih, v katerih so otroke učili v šolah, ko so prebirali Cankarjeve črtice, Bevko Pesteno in Pežehove samorastnike. Ta svoj upor proti mitologijam sem ilustrirala najbolj močno in silovito in jezno v zvezi s kultom samorastnikov Prežihovega voranca. Komunistična partija je iz tega naredila pač eno mitološko zgodbo o ustaji proletariata, ki bo tako silovita ravno zaradi bridkosti, ki so jih proletarci doživeli v otroštvu. No in je to postavila kot zgled in hudobivško meto kot model dobre
matere. Jaz bi temu morala in sem odločno ugovarjati. Ne? Nezakonska mati je vredna usmiljenja, ne pa občudovanja in postavljanja za model, ker pač to, da rojevaš kar naprej otroke in jih potem daješ v rejo in računaš, da bojo zato potem tako gnevni, da bojo sprožili proletarsko revolucijo. Oprostite, to so grozljive utvare, ki zahtevajo en trezen pogled in ostro odklonitev, ne pa slavilne besede. V knjigi Slovenski avtoportret 1918-1991, ki ste jo izdali leta 1992, interpretirate karikaturo v slovenskem prostoru. Ja. Torej od konca prve svetovne vojne do osamosvojitve. Ja. Ja. Je moč skozi karikaturo ugotoviti, kako se je spreminjal recimo slovenski narodni značaj, kako je slovenski narod doživljal prehod iz ene države v drugo, iz enega sistema v drugega? Ja. Iz karikatur se po mojem globokem prepričanju da veliko zvedeti, veliko ugibati, interpretirati. Meni ni šlo toliko, da bi ugotavljala, kako se je spremenil tako imenovani narodni značaj. Bolj mi je šlo za to, kakšne fantazme si ljudje delamo, od česa živimo, ko doživljamo zgodovino z veliko začetnico. Ne? Se pravi, kdaj se počutimo kot majhni nebogljeni otroci, v čem vidimo mamo, v čem vidimo očeta, kako se upiramo, kako spet se skrijemo v pohlevnost. Te stvari sem poskušala ugotoviti na podlagi risb in posmehljivk. Mislim, da je knjiga dovolj prepričljiva v tem. Bi pa lažje o njej govorila s pomočjo ilustracij. Z besedami sem to že povedala, je dosegljivo v knjigi Avtoportret, slovenski avtoportret. In vabim bralce, to ni posebej znana knjiga, je pa po moje vredna branja. Ste tudi prevajalka. Kot prva v socialističnih državah ste leta 1967 prevedli preroški Orwellov roman 1984. To je 1984 v prvi izdaji. Ne? Iz leta 67, bog se me usmili, veliko let je že minilo od takrat. Ja, Orwell je bil, to se 1984 in Živalska farma je bil vseh režimih vzhodne Evrope, se pravi, vse komunistične partije so ga prepovedale. Posedovanje te knjige je bilo kaznivo. Zakaj pa? Ja, ker je preveč direktna in nesramna v slikanju življenja v socializmu. Ga blati. Tako da je zanimivo, v Sloveniji se je usoda Orwella začela na sodišču in sicer na tako imenovanem Nagodetovem procesu, kjer so nekaj ljudi, med drugim dekana pravne fakultete v Ljubljani in politika Snoja in še nekaj drugih, obtožili, da so imeli to knjigo in jo poskušali prevajati. Gre za Živalsko farmo, ne za leto 84, ki je šlo mečkan kasneje. Obsodbe Orwella so najprej donele iz ustoživca, ki so jih zvočniki prenašali po radiju in po vseh krajih. To je ena prav osupljiva in grozljiva uvertura usode enega pisatelja v svetu. No, ampak glejte, leta 67 je Mira Mihelič, ki sem jo kasneje opisala v tisti knjigi, zbrala vso svojo drznost, ki jo je bilo kar nekaj, čeprav je v sebi rada jamrala, da je ona ena prestrašena ženska, in je to uvrstila v knjižno zbirko Zenit
ki je izhajala takrat pri Mladinski knjigi in jo je ona urejala. In je meni kot popolnoma nezreli, mislim, študentki, ki ni še nikdar nič prevajala, rekla, a bi ti to poskusila prevesti. In jaz sem poskusila in delala in se je skratka posrečila, no, to hočem reči. In je to izšlo in hvala Bogu, reakcija je bila drugačna kot 20 let prej. Knjige niso preveč razglašali in jo slavili, o njej so v glavnem molčali, se je pa izredno brala in izredno kupovala, tako da je ta izvod tukaj velika redkost, veste, velika redkost. No, knjiga je bila kasneje, leta 84 ponatisnjena in spada med knjige z največjo naklado mladinske knjige, torej te založbe in nasploh v slovenskem založništvu. Ja. Mislim, da je šlo ene 13 tisoč izvodov že doslej, pa mogoče bo še kakšen. To je izredno veliko. Leta 1998 ste sodelovali pri pripravi razstave in izdaji knjige Temna stran meseca, tu na sredi jo imava. Tako, ja. Ravno pretekli teden je v državnem svetu potekala mednarodna konferenca Temna stran meseca 2, torej 20 let kasneje. Torej, pred 20 leti ste v tej knjigi napisali prispevek iskanje izgubljenih slik, tokrat pa razmišljanje in Hilde Han pristane v desničarskem gnezdu. Lahko na kratko predstavite poanti obeh prispevkov? V prvem sem se zgrozila predvsem nad dejstvom, da je o represiji, ki se je dogajala od leta 45 naprej, tako malo slikovnega gradiva, ki je jasno, precej bolj prepričljivo kot same besede. In sem to na dolgo in široko opisala, kako je skratka v vzhodnem bloku se skrivalo zapore, koncentracijska taborišča, prisilno delo in tako dalje in tako dalje. Letos sem pa za 20. obletnico opisala usodo gospe, ki je bila emblem razstave, ta Hildegard Han je bila stara 24 let, to je ona, ja, in smo jo imeli na razstavi v eni taki zanimivi kulisi, takoj na začetku ob vhodu. No, ona je bila Avstrijka, napol Židinja, leta 47 je prišla v Slovenijo in si je s svojim prijateljem Martinom Prestrlom ogledovala ta eksperiment socialistični, na kar so ju, ko sta se že vračala v Avstrijo, aretirali in potem pol leta zasliševali in mučili in postavili na tako imenovani dahovski ali lagerski proces, ki je bil aprila 48 in tam je bilo od 15 ljudi 11 obsojenih na smrt. Tudi Hildegard Han, ki pa so jo edino kasneje pomilostili na 20 let zapora s prisilnim delom. No, v zvezi z njo je zelo veliko zanimivih stvari, nekatere so čist groteskne. Obsodili so jo kot Židinjo, da je kriva 70 tisoč smrti židovskih, kar jih je baje izdala gestapu, kar je čista izmišljotina in to neverjetno absurdna. Kakorkoli, ta gospa, mlada gospa, je se potem znašla v istem zaporu kot Angela Vode, ki je druga gospa, ki me je v življenju zelo zanimala in zelo okupirala in ki sem ji pač s svojimi besedami pomagala do tega, da je postala znana med Slovenci.
Ker, leta 2004 ste torej pri Novi reviji ravno izdali to knjigo Skriti spomin Angele Vode. Sociolog Bernard Nežmah je ob tem zapisal, da je Angela Vode primer usode intelektualke, ki je mislila svojo glavo in da bi bilo še huje, je komunistka in antifašistka, ki so jo degradirali lastni soborci. Zakaj? Zakaj so jo degradirali? Jaz mislim, da iz čiste maščevalne hudobije. Angela Vode je že pred drugo svetovno vojno zgrozo opisvala rast nacizma in se je uprla komunistični partiji, ko je Stalin sklenil pakt s Hitlerjem. Njej so prepovedali, da bi še naprej obsojala nacizem, čež da zdaj smo pa mi z njimi sklenili dogovor in se mora to nehati. Ona se je zgrozila, da tega pač ne more. Ona resno misli svojim antinacizmom in antifašizmom. In nasploh je bila ena zelo svojeglava gospa in je verjetno pogosto jezikala in ogovarjala. In potem so jo zato, zaradi tega izključili iz komunistične partije. Na to se je pa zgodil nekaj zoprnega in sicer je ženska srednja, torej društvo žensko, jo predstavljalo kot svojo, jo predlagalo, poslalo za svojo predstavnico v OF, čez da boljše antifašistke za osvobodilno fronto pač na Slovenskem ni, kot je Angela Vode. In Boris Kidrič in njegovi somišljeniki so šli v strop in so ji začeli greniti življenje na vsakem koraku. Med drugim so poslali vosovce za njo in ona se je resno bala, da jo bojo likvidirali. Potem je pa prišla tako imenovana svoboda. Ti njeni prijatelji, nekdanji so mišljeniki v komunistični partiji, so prišli na oblast in so začeli, mislim, da sistematično onemogočati vse ljudi, ki jim niso bili všeč. In med njimi je bila tudi Angela Vode. S kakšnimi obtožbami pa so jo obsodili na tako imenovanem Godetovem procesu, kjer so obsodili pač inženirja Godeta, Furlana, pa Sirca in druge? Ne? Glejte, komunistična partija in njeno sodstvo je bilo obsedeno z vohuni in so vsakemu drugemu človeku naprtali sodelovanje z imperialističnimi vohunskimi službami in tako dalje in tako dalje. Tudi, kadar je to vohunstvo pomenilo čist preprosto, da so ljudje recimo govorili ali pa pisali pisma, v katerih so poskušali stvarno prikazati položaj v državi. Skratka, človek je pojamril, da so ljudje lačni, da se ne dobi hrane, da se ne dobi čevljev, da vse propada in to komu napisal in je bilo to takoj označeno za vohunstvo. Skratka, šlo je pač za tako imenovano rušenje temeljev države, režima in to je bilo kaznivo s strahovitimi kaznimi, a ne? Nagode in Sirc sta bila obsojena na smrt, Furlan je bil obsojen na smrt, nekaj teh kazni so potem zmanjšali na dolge zaporne kazni. No, kakorkoli. Angela Vode je odsedela 7 let. Na srečo je prišla iz zapora toliko prisebna, da je začela pisati in je na skrivaj napisala tudi spomine na te čase represije, to se pravi na zapor, in to skrila. Zelo dobro skrila, tako da tega pravzaprav nihče ni vedel, da to eksistira.
ker je vedela, da jih bojo zaplenili in jo mogoče znova poslali v zapor. Leta 2000 sem jaz prišla do teh papirjev, verjetno zaradi tega, ker je nekdo mislil, da sem se izkazala v temni strani meseca. Aha. V bistvu je pa potem, ko je prišla iz zapora, ne, je, mislim, to je, mislim, da je napisal, zapisal sociolog Nežmah, da je, da bi preživela, da je bila primorana svoje članke za male denare prodajati teoretičarkam komunistične partije, ki so jih potem brezsramno objavljale kar pod svojimi imeni. A to drži? Ja, glejte, jaz ne vem dobro, če to čist drži, a ne. Dejstvo je, da je, njej so bile odzete vse državljanske pravice, kar je pomenilo tudi, da ni mogla dobiti službe in to menda 5 ali 6 let. Bila je skratka brezposelna, brez socialne podpore, brez zdravstvenega zavarovanja. Preživljala jo njena sestra. Ona je pa pač nekaj malega zaslužila na črno, s tem, da je razne stvari pisala ali pretipkavala. Pisala je recimo razne vloge, prošnje, ugovore, pritožbe raznim znancem. Sem pa tja je napisala tudi kakšen članek, jaz sem prepričana, da je napisala nekaj člankov o 8. marcu, pa o Klari Cetkin. In to so potem uporabile razne ženske, ki so bile v stiski in so morale kakšen govor imeti ali kaj takega. Da bi pa v večjem številu prišlo do kakšnih člankov, ki bi jih potem objavljale te partijske tovršice pod njenim imenom, to pa ne bom presegla. Mislim, da je to malo pretirano. Je pa v tistem času prevedla zanimivo knjigo. Tu je imava Včerajšnji svet Štefana Cvajga. Ja, ne? Ja. Vi ste tukaj napisali potem tudi spremno besedo. Ja. V bistvu, s čim jo je recimo on pritegnil, da je pač se lotila prevoda? Štefan Cvajg je bil v prvi polovici 20. stoletja izjemno slaven pisatelj, ki so ga tudi v Sloveniji množično prevajali in brali. Predvsem njegove biografije znamenitih ljudi, Angela v svojem tem skritem spominu direktno citira Cvajga, ko je pisal o Mariji Antoaneti, kraljici francoski. Mislim, da je v zaporu, v prijateljstvu med Hildegard Hahn in Angelo Vode, da sta se pogovarjali tudi o Cvajgu, ker sta se veliko pogovarjali o literaturi. Angela je Hildegardo učila slovenščino tudi in je recitirala pesmi. No, skratka. Mislim, da ste se zmenile, da če bosta kdaj prišle na svobodo, da se bosta sporazumele na ta način, da ji bo poslala Cvajgovo knjigo. In ta knjiga Včerajšnji svet, v nemškem jeziku jasno, je dejansko prišla po pošti iz Avstrije na Angelin naslov v Ljubljano, potem, ko je Hildegard Hahn srečno prišla iz zapora. To je bilo poleti 1953. Nežmah je ob tem, ko je pisal recenzijo o Angeli Vode, dejal, da gre za delo, ki ne ponuja bralnega veselja, ampak spoznanje o trpki resnici zgodovinske obdobja, ki svojim nasprotnikom ni naklonilo človečnosti. Ne? Ob tem mi prihaja na misel tudi knjiga, ki ste jo izdali skupaj z drugimi, s Petrom Jambrekom, Lorom Šturmom, Jožetom Dežmanom, ki nosi naslov Ženska kazenska taborišča v Sloveniji 1949-50. Kako je bilo pa s tem? A to je tudi ena čisto zanimiva zgodba. Torej, mene je represija od nekdaj zanimala, ženski zapori so me posebej zanimali. In takoj po padcu komunistične partije, ko so si ljudje začeli mehen več upati, sem
iskala ženske, ki bi mi lahko kaj povedale o tem, kako je bilo, ko so bile zaprte. No, in rezultat tega je bil, da je enkrat Jambrek rekel, kaj pa, če bi mi eno okroglo mizo organizirali, in je povabil vse gospe, ki so bile zaprte in so se, so se občasno zbirale in poznale. Ta krog je nastal okrog njegove mame. Jambrek ima namreč to čas, da so mu zaprli tako mamo kot očeta in je kot otrok ostal sam. A ne, ker v bistvu je nekoliko nenavadno, da v bistvu ta kazenska pa v bistvu sprašno koncentracijska taborišča so najprej obstajala že takoj po drugi svetovni vojni, pač komunistična, potem so jih zapirali, potem to tukaj taborišče so pa v bistvu odprli na novo, v bistvu, ali kako 49-50. Ne, taborišča niso nikdar zapirali, aha, mislim, zmeraj jih je neki bilo, ja, so enega zaprli, aha, ampak bilo je... Že drug je, začel delovati. Na desetine, ja, drugih, skratka, glejte, ta pregled, ko bi se tega lotila, bi nama vzeli preveč časa. Ja. Skratka, taborišč je bilo veliko, taborišč za prisilno delo, mislim, naducate, ker so se selila z enega gradbišča na drugega. Mi grede cesta bratstva in enotnosti, se pravi prva avtocesta v Jugoslaviji, ki slovi kot delo mladih brigadirjev, je v glavnem rezultat prisilnega dela. Ne? Brigadirji so prihajali samo poleti med šolskimi počitnicami. 12 mesecev na leto so pa to gradili pretežno kaznenci. Kot tudi seveda zelo veliko tovaren, zelo veliko rudnikov. Bilo je recimo popolnoma samoumevno, da ljudje, ki pridejo z Golega otoka, ne grejo v svobodo, ampak najprej na prisilno delo v kakšen rudnik ali kakšna od teh najtežjih gradbišč. Kakorkoli. Peter Jambrek in jaz sva imela okroglo mizo z enimi desetimi ženskami, ki so bile zaprte in so pripovedovale, kako je bilo. Potem pa je prišlo do enih zadržkov pri objavljanju in potem je to obležalo, ampak čez 15 let se je ideja obudila in razširila in nastali so pač na Jambrekovo pobudo eni daljši teksti o tem in rezultat so kazenska ženska kazenska taborišča, knjiga, ki je išla pred par leti. Leta 2012 ste izdali knjigo Mira Mihelič, Družinska slika z gospo. To ima tukaj to veliko lepo knjigo, bogato s slikami. V bistvu ja, gre za edicijo, ja, album, aha, ki se silno trudi, da bi besedam dodala tudi fotografije, risbe, karikature, faksimile, rokopisov in drug podoben material. Tudi moj Izidor Cankar sodi v to zbirko in zdaj Rudolf Majster, ki je ravno kar še to poprašal iz tiskarne. Samo to bi vas vprašal glede Miri Mihelič. Znano za njo je bilo, da je v svojem času uživala sloves ene najuspešnejših slovenskih žensk. In čeprav je večino življenja preživela kot tovaršica, so ji mnogi pravili prva dama. Zakaj? Torej, bila je iz ugledne, dokaj premožne in veljavne družine. Njena mama je bila operna pevka, oče je bil bankir in finančnik, stric pa znani politik in senator in minister, dr. Albert Kramer, eden od prvih liberalnih politikov pomembnih v Sloveniji in nato Jugoslaviji. Ona je bila druga žena mojega očeta, Franceta Miheliča. Bila je torej moja mačeha, kot bi se reklo. In kot pomembna pisateljica je gotovo
zaslužila knjigo, ki jo je tudi dobila, in jaz sem se težko izognila temu, da je ne bi napisala. No, tako je to bilo. V bistvu v vašem policijskem delu se veliko ukvarjate z literaturo in s literarnim ustvarjem. Tako ste napisali tudi knjigo oziroma monografijo videnja Zorana Mušiča. Ne? V čem je pomen njegovega slikarstva? Je to, da s svojimi pretesljivimi risbami trka na nekako na vest človeštva? No, gotovo. Slikarstvo Zorana Mušiča je pravzaprav razdeljeno na dva pola. Ne? Ene so izrazito estetske, občutene slike in gvaši, ki nimajo nič na svetu opraviti s politiko in angažmajem, družbenim angažmajem. Druge so pa te dahovske. Zoran Mušič je bil zaprt v Benetkah od gestapa in prepeljan v Dachau. Je tam prebil slabo leto dni v najhujšem možnem obdobju. To je bilo zadnjo leto vojne, ko je bila tista beda še trikrat večja kot prej in ko je zmanjkvalo tudi drv, s pomočjo katerih so sežigali trupla. Tako da so se trupla umrlih dahavcev, kopičila po taborišču v obliki takih velikih skladovnic ali grmat. Treba je bilo dobesedno živeti med mrliči. In to se je vsem dahavcem vtisnilo v srce za zmeraj. Slikar Zoran Mušič je bil pa kot talentiran človek, nekako je začutil notranjo nujo, da to riše in je ohranil iz taborišča celo vrsto risb, na katerih so samo mrtvi ljudje. Ti mrliči so ga preganjali vse življenje in tam leta 70 izbruhnali v enem zagonu slikarskem, ko je začel slikati samo še tisto, kar je nekoč narisal. Da bi se kaj, da bi zdržal, da bi se osvobodil, da bi se poskusil rešiti tega strašnega bremena. Jaz mislim, da je bila to nekakšna oblika molitva za moje mrtve. Zato je ne samo dober slikar, ampak tudi zelo pomemben in pretresljiv tako zelo, da mi zmanjkuje besed. Za Božič leta 1949 so se v Parizu spoznali in spoprijateljili v slikarstvu za gledanje Veno Pilon, Izidor Cankar in vaš oče, France Mihelič. Ne? Ko so se vezi spreminjali v prijateljstvo in nadaljavo, je med Pilonom in Cankarjem potovalo precej pisem in dopisnic. Verjetno je na podlagi tega potem nastala vaša knjiga List iz roba, ki ste jo izdali leta 2015. Ja. To je tudi eden od tistih dolgov, ki jih človek dobi od svojih prednikov. Pa čutim, da jih moram poplačati. Ja, Izidor Cankar, ki je en najbolj markantnih mož na Slovenskem, markanten na drug način kot njegov bratranc Ivan Cankar. No, skratka, Izidor Cankar je bil velik prijatelj Mire Mihelič in Franceta Miheliča. Pisem med njimi ni, ker so pač živeli 100 metrov narazen v Ljubljani. Pač pa je ohranjenih veliko pisem z Venom Pilonom, ki je pa živel zelo dolgo, pa v svojega življenja v Parizu. Včasih so take razdalje koristne, ker pol nastanejo pisma. Danes sicer ne več, danes emailamo in tweetamo in ne pišemo več na papir. Vsaj večina ne. No, kakorkoli, nastala je ena zelo zanimiva korespondenca, ki sva jo z Irene Mislej potem
dale na papir, opremile s študijami in tako, tako je nastala knjiga Z listi roba. No, medtem sem se pa jaz za Izidorja Cankarja tako navdušila, da sem ga prijela pod roko in skratka raziskala in o njem napisala knjigo Mojster dobro zasukanih stavkov, kar je tudi bil. Ni bil samo Ivan Mojster, bil je tudi Izidor. Potem ste pa izdali letos, ne? Ste pa izdali še eno zanimivo knjigo pri Cankarju založbi. Gre pa za spomine partizanskega kirurga Lindseya Rogersa. Ja. Tu je mala. Ja. Kako to, da ste se odločili, da izdate to knjigo, pač glede na to, da je v bistvu išla, oziroma njegovi spomini so išli že leta 62, ampak z naslovom Gverilski zdravnik. Zakaj ste čutili potrebo, da ponovno izdate njegove spomine? Zato, ker je leta 62 izšel močno popravljen, se pravi cenzuriran izvod te knjige. Nedopustno zmaličen. Nastala je ena običajna partizanska propaganda. In jaz sem prepričana, da si avtor, ki je imeniten mož na kvadrat, tega ni zaslužil in da si na vse zadnje te cenzure, tega maličenja in pačenja ne zaslužijo slovenski bravci. Na vse zadnje mislim, da imamo pravico zvedeti, kaj je med nami doživljal nekdo, ki je toliko dobrega in izjemnega naredil za nas, za ljudi. Gre skratka za človeka, ki je jeseni leta 43 prišel med partizane in jih potem skoraj 2 leti zdravil. Po svojih najboljših močeh bil je izvrsten kirurg za ston v najbolj nemogočih groznih razmerah. In potem napiše spomine in borci menijo, da se ni zmeraj zelo dovolj slavilno in pohvalno izrazil v njih in si vzamejo pravico, da ponaredijo njegovo knjigo. Prostite, temu se je po moje pač treba upreti in jaz sem se temu uprla na najboljši način, kar ga pač poznam, a ne, da sem to na novo prevedla, pošteno, po svojih najboljših močeh. In to je zdaj objavljeno na novo, v novem prevodu v celoti. Je pa to seveda tudi knjiga o cenzuri, zato sem vse, kar so naši predniki spustili, dala in objavila v drugačnem tisku, tako da se v kurzivi, tako da se na prvi pogled vidi, kaj je nekoč zmanjkalo. Da se ve, kaj je bilo tako kočljivo, nesramno, a veste. Torej, v bistvu njegova bolj kritična opažanja so takrat cenzurirali, ven zbrisali. Natanko tako, vse, kar je bilo kritičnega, so enostavno črtali ven. Ja. Od začetka do konca. Ja, od prve do zadnje strani, ja. Tako da takoj na začetku, ko še ni kaj posebej kritičnega, pa zmanjka besede Bog ali pa moj Bog ali pa Jezus Kristus. Aha. A veste, ker je, mislim, ne gre samo za čist ostro kritične besede, mislim pri cenzuri, ki pač blatijo tako imenovano revolucijo pa najvišje partijske velmože, ampak tudi preganjajo religijo in jo poskušajo očistiti življenja in tako dalje in tako dalje. Skratka, to je toliko knjiga o partizanskej saniteti, kot je knjiga o cenzuri in pohabljanju duha in intelektualnih in žalitev za intelektualen domet Slovencev. Ob stoti obletnici konca prve svetovne vojne in boja za severno mejo, ki ga obeležujemo ravno v teh dneh, je pred dnevi išla tudi knjiga, pri kateri ste sodelovali, Rudolf Maister, 100 let slovenske severne meje. Zakaj se vam zdi, da je pomembno obeležiti Rudolfa Maistra? Ne, dvomno je jasno, zakaj ne. Torej, zdaj
je vendarle jasno, da je bil človek izrednega pomena, a ne, za slovensko zgodovino, za razvoj tega naroda, a ne. Ozemlje Slovenije bi bilo za kakšno tretjino manjše, če ne bi takrat odločno stopil v akcijo in poiskal dovolj pogumnih in predrznih ljudi, da so to izvedli. No, moj prispevek v tej knjigi je pa njegovo posmrtno življenje oziroma slava, ki je bila približno polovico časa neslava. Torej, potem, ko so ga priznali za izredno pomembnega, markantnega človeka v stari Jugoslaviji, je komunistična partija sklenila, da je tega nevreden in da ga je treba zbrisati in omalovaževati. In so skrivali njegove spomenike, niso dovoljevali objave knjig, sprožali o njem sramotilne govorice in tako dalje in tako dalje. In o tej slavi in neslavi govori moj prispevek. In še bolj vprašanje za konec. Zakaj se vam zdi pomembno, da odkrivate zamolčano preteklost, da javnosti predstavljate zgodbe in usode ljudi, ki jim je bila v preteklem režimu storjena krivica, ki so trpeli pod prejšnjim režimom, ali so bili zavestno zamolčani, spregledani ali odrinjeni na rob družbe? Zakaj se mi zdi to pomembno? Jaz bom vas vprašala, zakaj pa vi mislite, da je to čisto postranska stvar? To je vendarle ena bistvenih stvari v življenju, da se trudimo ugledati resnico in jo povedati, izpovedati po svojih najboljših močeh. In zato govorimo, da nam je bil dar govora in treba ga je uporabljati. Meni osebno kot zgodovinarju je jasno to izredno pomembno, ne? Ker v bistvu za vedenje če vemo, poznamo preteklost, potem poznamo sedanjost in lahko tudi prihodnost. Ne? Morda bi dodal samo še to, kakšne pa imate načrte za prihodnost, imate morda že v načrtu že kakšno novo literarno delo, kakšno novo osebnost? Ja, ravno kar končujem knjigo o gospe Mimi Malenšek, to je pisateljica, ki je umrla pred par leti, ki ima ogromen opus in zanimivo življenje. In mislim, da sem me posrečila prav zanimiva knjiga. Izšla bo naslednje leto, februarja, za 100. obletnico rojstva Mimi Malenšek. No, v redu. Potem bo pa verjetno takrat spregovorila o njej kakšno besedo. Bom vesela. Hvala. Naši današnji gosti, gospe Alenki Puhar, se zahvaljujem za sodelovanje v oddaji Berem skupaj z vami na televiziji Novo 24 TV. Glejte nas še naprej. Seveda pa berite tudi revijo Demokracija. Nasvidenje.